krst je naš. Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Extreme in spet meje! Tretjič. A ti kaj dolčes? Ne. Ker se je sva končala sva iz Hrvaško. Aha. Zdaj bodo na vrsti vse ostale vdaje. Vdaje. Meje. Meje, ja. Ja. Kire meje pa še imava? Jaz bi rekel, da imava še nemško mejo, pa pol imava francosko mejo, pa, kako se reče italijansko, so to pa res. Tako da ja. No, drugače Petkov Extreme prvič v novem letu, v letu 2017. Jej, srečnega zdravega! Kontra, ja. In vam? Tudi vam, ja. Najbolj da se lotimo. Ja, nimamo mi nemške meje, za tiste, ki niste vedeli. Tako. Čeprav kakšni Avstrijci se mogoče počutijo Nemce. Kakšni Avstrijci se počutijo Slovence? Seveda. Ja. No, Madžarska. No, začnimo z Madžarsko. Ja. Ok, meja z Madžarsko je zelo mlada, nastala leta 1919, se pravi neposredno po Kaj pa je bilo prvi prej? svetovni vojni. A prej je bilo pač vse Avstro-Ogrsko. Ne, prej je, ja, tako nekako, na Muri je. Ja. Ta nasilno je bila sicer prekinjena, je bila že taka je bila že po prvi svetovni vojni, nasilno je bila prekinjena po drugi vojni, med drugo vojno, ker so prišli nazaj madžarska oblast, ampak to ni bilo nikoli priznano, zato se tistega tako rekoč ne upošteva. Se pravi, ta je najmlajša. Bi lahko temu tako rekli, jaz še z enimi drugimi, se bomo povedali tudi o tem. Se pravi, ta meja je treba povedati, da nima opore v ničemer, ni niti zgodovinska meja. Jaz vem, o čem je. Ni etnična meja, kaj? Veš, o čem je. Ni v tem, kaj ti praviš, ampak a veš, zakaj so jo tako postavili? Prosim. Jaz to vem. Prosim. Zaradi tega, ker so videli, pogledali Slovenijo in so rekli, zgleda kak kura, ne? Zdaj moramo pa tle tudi narediti glavo. In so jo oblikovali pol, mejo so naredili, da zgleda kot od kure glava. Se malo norca pa v bistvu z nas dela. Ja, tako da ja. Kot smo rekli, nima osnove tukaj ne v jezikovne, ne v etnične, zato ker kaj na vseh straneh meje se pravi živijo in Madžari in Slovenci, na slovenskem ozemlju, Madžari, onkraj meje, Slovenci. Zakaj pa jih pol ne samno zamenjajo? Ja, ker so že stoletja recimo ljudje tam doma. Takole. Ja. Pa že pridemo z mejo z Avstrijo. A to je bilo to? To je bilo to. Madžarska ni nekaj pomembno. Lahko povemo, da je bila v Prekmurju, da je bila to prva republika na Slovenskem. Kaj je ta slika, ki si imel prej? To je pa po prvi svetovni vojni, kako je nastala. Pa so tako kar nek posredino Tako, ja. Tako. Cool. Niso se glih veliko kregali. Niso se kregali. Hvala Bogu. Ja. Meja z Avstrijo. Tukaj so pomembni trije mejniki. Leta 1919 Saint-Germainska mirovna pogodba z Avstrijo, leta 1920 Koroški plebiscit, pa leta 1949 po drugi svetovni vojni to, da so odločitev zaveznikov, da pač meja ostane tam, kjer je, da jo ne bojo nekaj veliko spreminjali. In takole. Imamo tukaj le označeno. Se pravi, tale čist mrčken košček tukaj na vrh gole, to je meja Slovenije, ki meji na Gradiščansko. Gradiščanska je dežela v Avstriji, še danes ima Avstrija dežele, Štajerska, Koroška in tako naprej. In je potegnjena bila po prvi svetovni vojni. Ta drug odsek, tukaj spodaj, to je najstarejša meja nad slovenskem ozemlju, ker je vse skozi meja rimsko-nemškega cesarstva z Ogrsko že iz 11. stoletja. Aha. Te ni šans, da jo mi premaknemo kam da grem. Isto skoraj ni. Tretja... Spravno s Hrvaško imamo še šans. Tisti še šans, ja. Se pravi, tale dolg del je nekje od Radgone do Dravograda in je bila potegnjena leta 1919 in seka deželo Štajersko na avstrijski in slovenski del. Gre približno za škofijsko mejo Levantinske škofije. Levantinska škofija je v bistvu današnja Mariborska župnija. In kot vidimo, približno kje je potekala meja. Majstrova meja je potegnila to mejo malo v slovensko korist, malo bolj severno samo od Majstrovih borcev. A ne mogli biti vse to, kar je zeleno naše?
Ne. Načeloma ne. Potem imamo četrti odsek, se pravi od Dravograda pa vse tukaj do Solčave, to je naravna meja, ki je bila enako leta 1919 potegnjena in deli deželo Koroško. Ne. To območje sicer ni bilo plebiscitarno, imamo pa kraj Libeliče, pa majhen kraj, vasica, ki je bila čist na meji, ki so jo dali najprej Avstriji, ampak oni so protestirali in so dosegli to, da so se priključili Jugoslaviji, ne, danes Sloveniji. Mogoče bi jih danes vprašal, če je bilo to toliko pametno, če je bilo to, ampak če je Hata tako rekel, pa je že nekaj. Potem imamo tale odsek, ki je od Solčave pa do Kamniškega sedla. To je stara deželna meja, kjer sta se stikali dežela Štajerska in Koroška. Potem imamo novo mejo od tukaj pa do Semljegor iz leta 1919, ki je, se pravi, Kamniški sedel pa Jezersk. Tale del z Jezerskem je bil del Koroške, ampak zato, ker je vse gravitiralo proti Gorenjski, je ta del pripadal potem Jugoslaviji. Se veš tukaj? Ja. Govori tukaj. No, potem imamo pa še ta zadnji odsek, to je pa od Jezerskega do Tromeje na Peči, to je pa plebiscitarna meja in bila dokončno določena leta 1920, se pravi, to je takrat, ko je bil koroški plebiscit, ne, cona A, cona B. In je bilo pač, to je že zelo stara meja, naravna, po Karavankah, ki loči Koroško od Kranjske. In to je bila avstrijska meja. Hitri smo. Ja, da mi sam nekaj povej, glih od tega Celovca pa od tega, ne? Ja. A niso oni takrat neki glasovali, da bojo pač za Avstrijo, ne? Ja. Zakaj se pa niso, mislim pač dobro, zakaj pač to moč njih vprašati? Veliko razlogov je, no, saj so tudi zelo propagandno bilo vse iz avstrijske strani, iz slovenske strani, ampak pač tisti je zmagal, ne. Kje bi šla pa pol meja? Pol bi šla bolj severno, zdaj odvisna, ne, tukaj je bilo zelo malo hecno narejeno, cona A pa cona B je bilo razdeljena in nekako je bilo tako, če se cona A odloči, da bi bila pod Jugoslavijo. To je ta, bliz nas. Ta, se pravi Klagenfurt, Celovec, Balak in tako naprej. Če se bi ti odločili, da bi bili pod Slovenijo, ki je bila večina sicer tukaj slovenskega prebivalstva, bi rekel, ok, zdaj bomo pa naredili še v coni B plebiscit in če se še oni odločijo, da bi bili pod Jugoslavijo, ves ta del še severno od tega pride pod Jugoslavijo, ne. Ampak že v štartu so se odločili oni, da ne bi bili pod Jugoslavijo, da bi ostali na Koroškem oziroma v Avstriji in pač tako je zdaj tako. Ja. Se pravi, če bi se oni odločili, ja, bi bilo šele oni v coni B se odločili. Tako, če bi te rekli, ja, oni v coni B, ne, bi pa vseeno vse Avstriji ostali. Še zmer bi bilo isto, kot je zdaj. Ja. Tudi če bi oni rekli. Približno tako, ja. Pa ploh rekli, ja, zato da se bomo mi bolj počutili. Vsi so rekli, ampak žal. Ja, pač oni zgori so bili bolj za Avstrijo. Tako. Zdaj imamo pa še to zadnjo mejo z Italijo. Okay. Ta meja je pa doživela največ sprememb, ne, in je bila najprej določena z bilateralno rapalsko pogodbo, ne, se pravi, po prvi svetovni vojni je približno 1/3 današnjega slovenskega ozemlja je bilo pod Italijo. Ne. Ja, tako. Do kam? Ta zgoren del, ne, kot bomo povedali, je bil v bistvu še danes del te rapalske meje, najmanjši del rapalske meje, ki še danes velja, ampak drugače je pa potekal zelo v notranjost Slovenije današnje. In kot smo rekli, ta del od Tromeje do Mangarta, edini košček Kranjske, ki je ostal danes v Italiji. Potem imamo naslednje odseke, ki so sledeči. Se pravi, od Mangarta, recimo, dajmo tole, vse tole je ena meja, ki je bila določena leta 1947 strani Francozov. Mirovna pogodba po drugi svetovni vojni, francoski predlog se je na koncu upošteval. Nekako oni so upoštevali, da naj meja poteka tako, da bo naprimer v Jugoslaviji ostali toliko Italijanov, kolikor bo v Italiji Jugoslovano, ne? Da bo neki fair približno. In potem so se sledeče odločili. Ta meja, ta odsek,
gre že za zelo staro mejo med Beneško republiko in cesarstvom od Volenskega miru leta 1521. Tukaj ti bom zemljevid pokazal. In je že iz tistega časa je ta meja taka, kot je danes. In skratka je že skozi taka, kot je. Ta del je pa najbolj konfuzen del, najbolj nenavadna meja na slovenskem ozemlju. Isto določen leta 47 in je ta meja šla pa brez nekega reda, je šla... Kar so Italijani delali. Francozi. Ta meja je šla čez pokopališča, čez vinograde, čez dvorišča, povsod, čist brez neke osnove, nekaj. Pa so jo sicer malo izravnavali, ampak seveda ne uživo izrezala med te ljudi tukaj. Naenkrat je bila tukaj, nisi mogoče več dvorišča imel, ker je bila meja tam. Se pravi, do tega. Zaradi tega pa meje delite po rekah. Tam ni siguren dvorišče. To bo najbolj logično. Pa imamo pa še ta zadnji odsek, ki je tudi nastal leta 47. To je v bistvu, se spomniš, 2 tedna nazaj, ko so govorila o svobodnem tržaškem ozemlju. Ja. No, ta meja je notranja meja tega STO-ja, ki se je pa ohranila tudi, se pravi, po tistem letu 54. To je tisto, ki je bilo ta severen del, ne? Tako, ja. In a ni to naše slovensko? To je bila nekako, to je bila nekako meja, ni bila še uradno priznana, ta meja, ne, spet je bila neki, niso bili to zihar, ampak potem so z Osimskimi sporazumi leta 1975 na zahtevo Američanov oziroma Zveze NATO so mogli Italijani in Jugoslovani, predvsem Italijani, potrditi to mejo, da je taka, kot je. Italijani pa niso hoteli Trsta, ne? Seveda, njihov predlog je šel zelo, še vedno v notranjost Slovenije, medtem ko je jugoslovanski predlog je šel pa zelo bolj v italijansko ozemlje. In to je bilo to. Meje Slovenije z zgodovinskega vidika približno, kako je vse skupaj potekalo. Cool. Zdaj smo, se pravi, zvedeli smo, zakaj imamo v Trstu, mislim, zakaj je tle taka meja, zakaj je, kaj je že v Nagor bila, tudi v Italiji. Tis Goriške brda, mogoče tiske bila Goriške brda imamo hecna. Tako. Pol imamo za Klagenfurt, pa za Avstrijo veva, zakaj je. Bližno, ja. V bistvu veva za celo Slovenijo okrog in okrog, tako da ne bova dolgo vezla tle. Tako. Ok. To je to pa, če si ti zaključil. Upam, da je bilo v redu. Upajmo, da ste se kaj naučili. To je pa to, ne? To pa mislim, da je to. Ok, lep petek. Lep petek in naslednjič je na vrst Grega. Ja, upam, da bi mi vratalo eno tedno to narediti, karkoli že. Ne, saj bom, imam že ideje, tako da sem že skozi cel caj delal, vse tedne sem razmišljal, tako da bo nekaj pametnega. Ful bolj zanimiv kot tole. Ok. Se veselim tega. Ne, se hecam. Vse je bilo zanimivo. Ok. Lepo se vidi. Enako, čau.